peljala sem se po kinu Dušanov zgor. Gre za temno levo reko. Ko sem iskala Dojtingerja, sem se peljala po njeno vzor globoko v tropske gradove Afganistana. Spremljal me je samo putnik Štefan Dorš, ki je krmaril na enkrat poručal. Tukaj, v tem jebenem predlogu, nimamo internet. Lodeti naju je odpeljal do svojega kontejnerja, kjer naju je povabil na kosilo. Ne vem več, kaj smo jedli. Ja, sreča res ni odvisna od tega, ali kakšen del telesa ima ali ne. Zato, ker si pritrmavil tisto markizo. Gospod, ti res, vse je bila kriva bomba.